Dober večer, cenjene gledalke, spoštovani gledalci. Moje ime je Aljuš Pertinač. Zakonita napaka. Podpredsednik vlade, minister in predsednik SMC se je opravičil za, kot temu pravi, zakonito napako. Ampak, če je bil poslovni sestanek ob hrani in pijači zakonit, utemeljen in zelo koristen, čemu potem opravičilo? Saj veste, ko postane politika suženj javnega mnenja in PR-ovskih spinov, je konec blizu. Vi pa gledate 73. oddajo 4. sezone Faktor na TV3. Resnica boli, komentarji še bolj in smrt sovražnemu govoru, svoboda narodu. Danes bomo za vas komentirali. Faktor tedna je ministrica dr. Simona Kustec. Koliko časa lahko še zdrži na položaju? Ministrica za izobraževanje je ženska na robu živčnega zloma. Vsaj tako pravijo kolegi iz tednika Reporter. Ali je temu res tako, bomo vprašali naša stalna komentatorja, dr. Petra Gregorčiča in magistra Bernarda Brščiča. Toplo pozdravljena. Dober večer. Peter, Bernard, najprej me zanima, če gremo malo nazaj, ne? Se pravi, ob imenovanju Janševe vlade, kako sta vidva takrat ocenjevala recimo to kadrovsko potezo, dr. Simono Kustec za ministrico za izobraževanje? Ste takrat recimo mislila, se vama je zdela to dobra izbira, sta bila nekako zadovoljna s tem, sta pričakovala, da bo dobro vodila ta svoj resor ali ne? Peter, mogoče ti začneš. Jaz iskreno povedano takrat nisem bil navdušen nad njo. Vendar zdaj, ko sem se pripravljal na to oddajo, sem rekel, da hočem imeti iz prve roke mnenje, sem poklical nekaj ravnateljev. In vsi so mi se strinjali v eni stvari, da toliko dialoga, kot je ta ministrica odprla s praktiki, že dolgo niso doživeli. In tukaj so izjemno pohvalili, so povedali sicer tudi to, da mogoče vse rešitve ministrstva niso dobre, vendar so vsi rekli, da v trenutnem položaju bi bil vsak minister v zelo težkem položaju, v trenutni situaciji. Poudarili so tudi eno stvar, naprimer, ki je zelo pomembna za to krizo, morda se zdi minorna, vendar rekli so, da od leta 1996 je bil normativ za računalničarje v šolah. In v tem času se je število računalnikov v šoli po 20-tirilo, po 30-tirilo, spravi govorimo o 3000% povečanju in noben minister tega ni uredil. Ko so na to ministrico opozorili, je sklepom to popravila tam konec oktobra in tako da v bistvu z tega stališča mislim, da ni tako slaba ministrica, kot se morda poskuša prikazati. Bernard, kaj ti meniš? Moje mnenje je, da ni nek biser, nikakršen presežek, pač kadri, kot jih lahko najdeš iz hleva stranke Mira Cerarja. Po mojem zagovornice statusa quo, dejstvo je, da je prevzela izjemno zahteven resor in da tu, če nisi vrednotno zavezan nekim radikalnim rezom s preteklostjo, da imaš hkrati podporo predsednika vlade, ki v celoti stoji za tabo. Slovenskim šolstvom je zelo veliko narobe. Začenši recimo z vlogo sindikata vzgoje in izobraževanja, ki je ekspozitura levice, problemi v visokem šolstvu, skratka, povsod so veliki problemi in pač resor izjemno zahteven in jaz jo pojmujem kot neko ohranjevalko statusa quo. Ni najboljša ministrica v sedanji vladi, niti najboljša ministrica za šolstvo, ki smo jo imeli po osamosvojitvi, ni pa tudi najslabša. In roko na srce, razlogi, zaradi katerih ne bi si prislužila interpelacije, so skrajno za lase privlečeni. Meni osebno recimo bi se zdel vreden ugovor njenemu delu, pa ne samo njenemu delu, ampak tudi vladi, zakaj ni uresničena odločba Ustavnega sodišča o financiranju zasebnega šolstva. To se mi zdi recimo relevanten primer. Potem druga stvar, ki jo je načel predsednik vlade Janez Janša v zadnjem času, neustrezna struktura visokošolskega prostora, favoriziranje družboslovja napram oziroma humanistike napram tehniki in naravoslovju. To so problemi, s katerimi bi se nek prodoren minister moral ukvarjati, pa se gospa Kustečeva ne, ampak
teh stvari interpelacija ne naslavlja. Jaz sicer pozdravljam vsako interpelacijo, ker se mi zdi, da je to sestavni del parlamentarne demokracije in da je pravilno, da se načenjajo vprašanja tako osnovnega, srednjega kot visokega šolstva, ampak razlogi opozicije, po mojem v tem primeru, oziroma sama interpelacija je pa zelo za lase privlečena. No, se je ravno glede tega, kar si omenil, Bernard, uresničitve odločbe Ustavnega sodišča, ima danes odličnega sogovornika Petra, ki je bil pobudnik te ustavne presoje, oziroma ene izmed vseh je bilo več. Peter, govoril si o tem, da so ti rekli ravnatelji toliko dialoga, kot je zdaj, ga še ni bilo. Ampak recimo, kaj pa z vami, pa glede vašega vprašanja, vaše pobude, je bil kakšen dialog z aktualno ministrico? Zdaj jaz sem to stvar potem malo pustil. Ampak, kakor vem, nek dialog teče na tem področju. Sem se pa pač, tukaj me je zanimala mene zdaj širša slika in tukaj bi se jaz z Bernardom strinjal. Strinjal bi se v obeh pogledih, ki jih je podal. Prvo, da je ta interpelacija, jaz sem začel brati in je nisem mogel brati, ker je tako slabo napisana, da tukaj mi je prišla na misel tista znani rek, da česar ne znaš povedati na 5 straneh, tudi na 50 ne boš. Notri so tudi, recimo, veliko absurde notri. Ministrici očitajo, da je z ukinitvijo sklada za nevladne organizacije grozila demokratičnost in svobodno izbiro. Povejte mi, kaj je višja demokratičnost kot to, da lahko državljani sami odločimo, kam bo šel del naše dohodnine? Kje je večja svobodna izbira? A je svobodna izbira res v tem, da nek uradnik odloči o tem, česar sam nisem izbral? Tako da tukaj je veliko neumnosti, je pa res, in tukaj se pa strinjam z Bernardom, pogrešam pa en temeljit premislek o tem, kako bi šlo šolstvo naprej. In zdaj je idealen čas za to, ker COVID ni samo ustvaril probleme, COVID je v resnici razkril težave. In sposoben minister v tem času je pa tukaj vprašanje, ali tak človek obstaja in da bi bil voljan biti minister. To so mi tudi ravnatelji povedali, so rekli, ministrstvo že dolgo časa ni imelo samozavestnega človeka, ki bi zmogel jasno komunicirati cilje ministrstva. In to težavo ima tudi trenutna ministrica. Tukaj se strinjam, ker tukaj bi mi lahko odprli sedaj vprašanja o preobsežni učni snovi, ko smo nadaljavo. Lahko bi se začeli pogovarjati o hibridnem sistemu, ki bi nam morda tudi v prihodnosti koristil, če bi se pojavil bodisi nov sev. Mi imamo epidemije, tudi gripe, naprimer, ko je veliko učencev doma. Ne pozabimo, svet se bo spremenil, morda bo tudi vedno več otrok se želelo šolati na domu. In taki hibridni sistemi, ki bi se lahko sedaj skozi krizo razvili, se ne razvijajo, ker je to pomanjkanje vizije na ministrstvo. Vendar je tukaj še en drugi problem. Malo sem se pozanimal, zakaj je temu tako. Dejstvo je, da ministrstvo obvladuje sindikat. In kot so meni pojasnili, prejšnji minister Pikalo ni imel težav, ker je v resnici de facto ministrstvo vodil Štrukelj. Zdaj pa, kdor pa se Štruklju upre, ima potem take težave, kot jih sedaj doživlja ministrica, in ker so te težave neracionalne, jih v resnici z argumenti sploh ne moreš nasloviti. Ker če rečeš, da rabiš maske, bodo rekli, da jih ni treba. Če boš rekel, da je treba teste, bodo narisali tisti nos, ki ti vrtajo po njem. Skratka, ker ne gre za racionalne, ne gre za argumente, gre za nek partikularni interes sindikata, da ohrani svojo moč. In jaz mislim, tukaj bi prvo rabili ministra, ki bi sindikat postavil natanko tja, kamor sodi. Ne pa, da se proglaša v resnici za de facto vodje ministrstva. Ja. To se mi zdi zanimivo, kar praviš, Peter, da sindikat vodi minister, oziroma da ga je vodil ministrstvo pod Pikalom, ker takrat, ko sem bil jaz državni sekretar, pa je tudi bil Pikalo minister, smo imeli veliko problemov s Štrukljem. Ampak to me zanima, Bernard, edina stranka v bistvu, če pogledamo zdaj daljše časovno obdobje, ki vztrajno daje pač ženske za ministrice na resor izobraževanja, je SMC. Vse ostale stranke, SDS, SD sta to imela, so bili moški, SMC pa že pač prejšnji dve ministrici, ki so bili iz njihove koate, sta bile ženske, oziroma 3, sem skoraj pozabil eno, ki je bila samo par dni, nesrečna ministrica, in zdaj spet Simono Kustec. Zakaj imaš ti kakšno mnenje okrog tega, Bernard? Zakaj recimo SMC misli, da ženska lahko najboljš vodi ta resor? Lahko ženska, jaz nimam nobenih predsodkov o tem, če ima dovolj karizme, pa dovolj politične moči, pa hkrati energije za spopad s tako zahtevnim resorjem, ni nobenega problema. Jaz mislim, da če bomo želeli resnično spremeniti, izboljšati naš šolski sistem, pomeni prva točka dekonstrukcija SVIZ-a.
Pa ne toliko zaradi tega, jaz spoštujem sindikate, pravilno je, da bi se zavzemali za dobrobit svojih članov učiteljstva in dejansko je položaj učiteljev razmeroma pri nas dober, kar se financ tiče. Ampak to, da je nenazadnje predsednik sindikata eksponent stranke Levica in da uresničuje neko politično agendo in da je praktično sindikat SVIZ samo podaljšek Levice in nekih progresivnih idej, se mi zdi pa nesprejemljivo in je praktično ugrabil celotno učiteljstvo. Jaz sem prepričan, da vendarle vsi učitelji pa za štrukljevanjem ne stojijo in da so tudi pomisleki nad tem, da potrebujemo sodobno šolstvo, ne šolstvo iz 20. stoletja. Svet se spreminja, potrebujemo konkurenčno šolstvo, potrebujemo spremembe in zato pa potrebuješ izjemno močno politično figuro na tem ministrstvu, človeka, ki se mu da, ne pa ohranja tiranijo statusa quo. In kot rečeno, ena prvih potez bi morala biti iti v dekonstrukcijo oziroma prevrednotenje SVIZ-a, da SVIZ ne more narekovati politike šolstva. To je naloga vlade. Ampak kako bi to recimo naredil, Bernard? Kako bi to naredil? Enostavno reči, da se lahko pogovarjamo s sindikatom o položaju učiteljev, ne morejo pa štrukelj določati progresivnega kurikula, kako se bo in kaj se bo poučevalo. Jaz mislim, da je treba, in tu je bila storjena napaka in v prvi, drugi, tretji Janševi vladi, da so se učni programi praktično ohranjali nespremenjeni, da se pri nas vleče ostalina socializma in da imaš celo vrsto recimo afer z učitelji. Recimo spomni se tistega, ki je kazal anus na kolesarskih protestih, pa ga je ravnatelj oziroma ravnateljica zaščitila. Skratka, jaz ne oporekam to, da so učitelji politično aktivni, nimam nobenega zadržka do tega, ampak vendarle mora biti šolski sistem uravnotežen, ne more biti to neka ekspozitura najbolj sprevrženih, degeneriranih politik, kot jih zagovarja skrajna levica. Prav, kar nekaj zanimivih izhodišč smo postavili, tako da ne bomo videti gledalke, gledalci, se vrnemo po oglasih, ko nadaljujemo s komentiranjem, ali bo ministrica Simona Kustec politično preživela. Ostanite. Dobrodošli nazaj. Z nami sta še vedno Peter Gregorčič in Bernard Brščič. Pogovarjamo pa se o tem, ali bo ministrica za izobraževanje Simona Kustec politično preživela. Peter, Bernard, če pogledamo zdaj politično moč ministrice Kustečeve, tako recimo znotraj stranke SMC, pa tudi nasploh. A se vama zdi, da je ona politično močen človek, recimo znotraj vlade, da ima neko besedo, neko težo? Vemo, vendarle je bila vodja največje poslanske skupine v zgodovini, poslanske skupine SMC, pa pač po prejšnjih volitvah, se pravi, neke politične izkušnje mora imeti, ampak me zanima, kako zdaj gledata vidva na njeno to politično težo znotraj vlade in znotraj politike nasploh. Če smem jaz? Ja, izvoli. Jaz mislim, da v trenutni krizi so trije ministri so ključni. Za zdravstvo, za delo, pa za šolstvo. In če pogledamo medijske nastope, zdaj dobro zdravstva, zdaj ni, vodi predsednik vlade, ampak tudi prej Gantar se je kar pojavljal v medijih. Recimo minister za delo in socialne zadeve je stalno v medijih in stalno pojasnjuje stvari. Kar jaz pogrešam pri trenutni ministrici, da kot ena izmed teh treh ključnih v trenutni situaciji njeni nikjer. Ona ne pride na soočanja, ona ne predstavlja svojih mnenj. Zdaj, a jih nima, ali jih ne zna predstaviti, jaz tega ne vem. Ampak kot zunanji opazovalec to izjemno pogrešam. In pogrešam ta tudi odprt dialog, ne samo dialog s ravnatelji, ki ga pozdravljam, ampak tudi dialog z državljani, da bi nam predstavila neko vizijo, kaj lahko pričakujemo.
In tukaj jaz pa mislim, da ima ministrica še prostor za izboljšanje. Bernard, se ti strinja s tem? Ne? Zanimivo je, kar pravi Peter, pač premalo se pojavlja, vemo pa, takrat, ko se je pojavila, se je zgodila tudi kakšna napaka, recimo enkrat je gostovala v oddaji Studio City na TV Slovenija, to je bilo ponedeljek, in je rekla, ne, ko se bomo vrnili v šole, se bomo vrnili za stalno, ampak tisto sredo, se pravi 2 dni potem, je vlada zaradi poslabšane epidemiološke slike v nekaterih regijah pač šole za prvo triado spet zaprla. Kaj ti meniš o tem, Bernard, glede njenega pojavljanja, pa glede njene politične teže nasploh? Jaz mislim, ona je sodila v skupino ustanovitelja stranke SMC Mira Cerarja in me je pravzaprav presenetilo, da je prevzela pod Zdravkom Počivalškom, ker so vendarle Počivalškovi ljudje nekako bolj dominantni zdaj po njegovem prevzetju krmila stranke. Meni se nikoli ni zdela, da bi imela zelo veliko politično težo, tudi verjetno karakterno ima gospa določene težave, da ni karizmatična, da ima karizmo mogoče mokre cunje in da se zavestno izogiba javnosti. Tudi če si politično šibek, težko potem artikuliraš neka stališča, ki jih morda zasebno gojiš, če nimaš podpore morda v prvaku svoje stranke, če nimaš podpore pri predsedniku vlade, pa če sam nisi težko kategorik političen, je potem zelo neprijetno obvladovati tako zahteven resor, ker ta resor je zahteven tako v organizacijskem, vodstvenem smislu, kot tudi idejnem, se pravi, kaj bi bilo treba spremeniti, ne? In od tu jaz vidim te težave, s katerimi se sooča. Bi pa še enkrat poudaril, da kljub mojem razmeroma slabem vrednotenju gospe, ni najslabša ministrica, ne v tej vladi, niti ne znotraj historiata Ministrstva za šolstvo po osamosvojitvi, ni najslabša ministrica, gotovo pa ni ministrica, ki bo zagotovila prelom, nek reformni preboj. Jaz mislim, da bi to področje to nujno potrebovalo in je nenazadnje predsednik vlade z, po mojem, zelo posrečeno intervencijo v zadnjih 2 tednih glede prestrukturiranja visokošolskega sistema in je sam osebno načel neka vprašanja, ki bi po mojem morala znotraj Ministrstva za šolstvo biti ustvarjena in je pa zelo velika težava, ker to ni dominantna vladna stranka, ne, in je ponavadi tako, da če želiš res preboj kot predsednik vlade, potem moraš imeti res svoje ljudi na ključnih ministrstvih in je očitno zaradi kombinatorike predsednik vlade lansko leto ocenil, da bo pač Ministrstvo za šolstvo predal SMC-ju, ker v koalicijskih vladah ne moreš, seveda, če nimaš 46 poslancev sam vladati, ampak se mi zdi, da je v zadnjem času celo predsednik vlade stopil nekje v bran in dal nek pospešek zelo dobrohoten pri tem, da bi se začele stvari spreminjati. Zdaj, ta odnos, ne, ministrice s predsednikom vlade je nekako, se mi zdi, tudi pomemben dejavnik tu. Jaz priznam, si ga ne znam čisto dobro razložiti. Se strinjam tudi s tem, kar je Bernard rekel. Se pravi, gotovo ministrica pač brez podpore predsednika vlade bi še teže vozila, kot recimo vozi. Ampak me zanima, Peter, tvoje mnenje znotraj pač resorja, ne, Ferajna, bi rekli po domače, a je ta pač neka paternalistična vloga ali pa te dobrohotna pomoč predsednika vlade, kot temu pravi Bernard, je koristi ali ne koristi, se pravi pri populaciji znotraj resorja, učiteljih, ravnateljih, končni fazi, dijakih, študentih in tako naprej? Tega ne vem, sem pa za to intervencijo predsednika vlade zelo hvaležen. Tudi s tem, ker je recimo mogoče se kdo zgražal na tem razpisom, da ga je zadržal. Ampak to so vprašanja, ki jih moramo mi kot družba nujno odpreti. In če jih on ne bi zdaj odprl, v tem trenutku, da bi rekel, počakajmo, tako kot so eni predlagali na naslednji razpis, ne, bi se tu preprosto pozabilo, ker tukaj se z Bernardom strinjam, tale inercija statusa quo, jaz ne vem, če je to inercija same ministrice.
Jaz mislim, da je tu inercija ministrstva. Ne. Ministrica mu samo ni dorasla, da bi ga razbila in tukaj ta poteza, ki se je zdaj zgodila in kar se je iz nje izcimlo, ne, tudi posvet, ki je bil potem sklican in to so potrdili tudi deleženci, da tazga posveta še ni bilo in da je zelo dobrodošel. Mislim, da to je pač ena taka izjemno pomembna zadeva, ker mi se bomo mogli počasi začeti pogovarjati, kakšno šolstvo želimo. Naše šolstvo je bilo osnovano pred letom 2000. To je že 20 let nazaj. Mi bomo mogli o tem se končno začeti pogovarjati, kaj bomo s tem šolstvom naredili in kam želimo priti. Ne samo govoriti, da smo mi najboljši na svetu. Ne? Ker tisti, ki sam to govori, ga potem vsi po levi in po desni prehitijo. Ne? Ampak dobro, kje je zdaj vloga tu ministrice pri vsem tem? Ker to je, se mi zdi, danes rdeča nit pogovora. Ne? A ona zdaj tu je nek dejavnik ali je bolj pasivna, se bolj odziva na te stvari? Videz daje, da je pasivna in da se odziva. Ne? Tu se daje na to, da je bil sestanek šolniki, ki ga je vodil predsednik vlade. Po mojem mnenju, močan minister bi to želel sigurno sam voditi. Ne? In pa ta posvet šolniki, ki morda, tukaj je bilo predstavljenih več vidikov kot medresorsko, tukaj bolj vidim, ne, da ima vlogo, ampak tudi njena vloga, ko sem pogledal cel posvet na koncu, je bila zelo minimalistična. Ne. Se pravi, ključni sogovorniki so bili na tem posvetu drugi, tudi strani vlade, ne samo strani povabljenih. Ne. Vprašanje, kaj je vloga ministra? Zdaj, v mojem pojmovanju parlamentarne demokracije je minister tisti, ki določa smernice politike in uporablja infrastrukturo ministrstva, da mu omogočajo izpeljavo teh politik. Za te politike mora imeti pokritje v predsedniku vlade in je zelo dobrodošlo, da recimo tazga ključnega ministra, vkolikor ima te reformne ambicije, predsednik vlade podpre. In v primeru Janeza Janše jaz mislim, da tu ni nekega primanjkljaja, da ne bi imel podpore v teh reformnih prizadevanjih. Težava, ki nastane, je, da če si ti šibek minister, če te je strah javnosti, da ti začne birokracija voditi ministrstvo. In to po mojem je popolno razsulo, ker potem se ne ve, kdo pije in kdo plača. Ti ministrstvo generira politike, ni naloga ministrstva, da generira politike. To je naloga politikov, da daje strateške smernice in tu se mi zdi, da je gospa odpovedala, ampak ne samo ona. Bodimo iskreni, v zadnjih 30 letih je bil morda edini tak strateški minister, v negativnem smislu sicer, Slavko Gaber. In mislim, da imamo posledice tega gabrovanja čutimo še danes, ampak v bistvu bi moral biti tak minister, se pravi, da ima neko svojo vizijo, ki jo podpre vlada oziroma zlasti predsednik vlade in se potem dogajajo spremembe. To, kar pa imamo, je pa neko ohranjanje statusa quo. Jaz sem prepričan, da tudi sam predsednik vlade, kam pridemo, če bo predsednik vlade interveniral ad hoc na vsako področje. Lahko s takimi kirurškimi ciljanimi ukrepi da neko spodbudo, ampak jaz, če bi bil jaz predsednik vlade, bi zdelegiral stvari in pričakoval od ministrov proaktivnost. In nekateri člani te vlade v večji meri izkazujejo to reformno aktivnost kot pa gospa, ampak še enkrat poudarjam, gospa ni največji problem te države in sem prepričan, da če bo želela oddelati ta mandat, da interpelacija ne bo uspela. Zdaj, Peter, je pa tudi ta resor je mastodont, ne? Če bi bila to, če bi govorili o ladjah, bi bil to tanker, ne? Gotovo ne bila to neka hitra, vitko plovilo. Ta zadnji predkoronski proračun Ministrstva za izobraževanje, znanost in šport je bil že skoraj 2 milijardi, ne? 1,9 milijarde, se pravi ogromno denarja za slovenske razmere, veliko tega je fiksnega, zabetoniranega, ampak vendarle, recimo, če primerjamo pri interpelaciji ministra za kulturo Vaska Simonitija, ne, ga vlada brani, je povečal proračun Ministrstva za kulturo, je uspel zagotoviti dodatna sredstva. Na kak način bi se lahko, če bi se lahko ministrica branila pa na tem področju, ko govorimo o izobraževanju? Ali se tu ne more braniti? Stališče financ. Problem našega izobraževanja je, da je podhranjeno. Ne?
Zadnji proračun sicer je bil malo višji, kot sem zgledal zdaj na statističnem uradu, je podatek za leto 2019 je okrog 2,3 milijarde, ampak kot sem bil podučen, meja vzdržnosti šolskega sistema, celotne vertikale je 5% BDP-ja. Mi smo na zadnje imeli 5,3% leta 2014, če se ne motim, se pravi Cerarjeva vlada je prva, ki je to spustila pod 5% in takrat zdaj smo na 4,9%. Zdaj tukaj težava tega ministrstva je ti pri 2,3 milijarde težko povečaš proračun. Bolj si želiš, da se ti recimo plače javnih službencev ne zvišajo, ker če se drugim ministrom to malo pozna, ti imaš toliko javnih službencev, da imaš veliko težavo pri proračunu. Ne? Tako da jaz mislim, da to ministrstvo bi se more pokazati predvsem na drugih področjih. Torej predvsem pri teh usmeritvah, kam bo peljalo šolstvo, bolj kot recimo pri povečanju denarja. Ne? No, pa če se zdaj o teh usmeritvah pogovarjamo, Bernard, zdaj ne glede na to, kaj si recimo mi trije mislimo ali pa kaj piše v interpelaciji, verjetno se strinjata oba, da tisto, kar je glavni očitek, recimo ta hip ministrici, je pač izobraževanje med korono ali pa glavni vir nezadovoljstva pri najširšem delu populacije. Ne? Kako se je ona po tvojem mnenju, recimo Bernard, tega konkretno pač lotila? Se ti zdi, da je pač ustrezno odreagirala, je imela ves čas neko koherentno stališče, bi ti mogoče na njenem mestu drugače ravnal? Kako ti gledaš na to, šola pa korona? Po bitki je lahko biti general. Jaz mislim, da ona ni bila nek akter te politike, da gre za politiko vlade in tu po mojem ji mora pokriti predsednik vlade v celoti hrbet za temi odločitvami o razmeroma dolgem zaprtju šol in tem, da se izvaja pouk nadaljavo. Zdaj ocenjevati, kaj si jaz o tem mislim, jaz si mislim, da bi lahko verjetno nekoliko hitreje odpirali, ampak zato bo prevzel politično odgovornost na koncu dneva predsednik vlade, ker ni ta politika zrasla na njenem zelniku. In se mi zdi, da je to nepravično obtoževati ministrico za ukrepe, za katerimi stoji celotna vlada in je treba pač nasloviti v nekem širšem makro okviru, ali je ta boj proti epidemiji ustrezno voden ali ne. Mnenja so različna. Jaz mislim, da na podlagi danih informacij je vlada proaktivna, da sem še vedno prepričan, da Bogu hvala, oziroma ne Bogu hvala, hvala Marjanu Šarcu za lansko darilo, da je odstopil in da je omogočil znotraj te sestave državnega zbora najboljšo možno sestavo vlade. V to sem še vedno prepričan in ravno iz tega me to mnenje navdaja z optimizmom, da ne bo ne današnja ponovno vložena konstruktivno nezaupnica, niti nobena od interpelacij uspešna in da bo vso to ritanje opozicije in ta pustni karneval, ki se gre ta koalicija, neuspešna. Ne nazadnje, imeli smo to koalicijo ustavnega bloka leto in pol, pokazala se je, kaj je njen domet. Jaz jim ne oporekam, popolnoma legitimno je, kar počnejo, kar se tiče institucij parlamentarne demokracije, ampak bo vse neuspešno zaradi tega, ker v SMC-ju vedo, kaj je alternativa. Alternativa je ponovitev že videnega. Zdaj, Peter, koliko je tukaj recimo pri tem odprtju šol res na koncu tudi na kocki, ne samo položaj ministrice, ampak mogoče tudi njen duševni mir, s tem smo začeli. Ne? To verjetno res niso, tako kot pravi tudi Bernard, preproste odločitve, verjetno tudi niso samo njene odločitve, ampak vendarle, zdaj nekako gremo v to smer spet pač odpiranja šol, ne vemo, kaj se bo dogajalo, ne? Ta virus je zelo nepredvidljiv. Če bi recimo tukaj spet prišlo do kakšnega preobrata, misliš, da ona lahko tudi osebno zdrži vse te pritiske, kako se po tvoje tudi osebno lahko človek ali pa ona konkretno s tem spopada? Mislim, da situacija ni lahka zdaj, kako ona to osebno prenaša, jaz se nje ne poznam, tako da tega jaz ne moram ocenjevati. Ne, navzven, kakor navzven recimo vidiš po njenih reakcijah, potem se ti zdi, da je to dobro, ker Marij med tem... Navzven se zelo malo vidi, tisto, kar se je videlo, zgleda čisto normalno. Ne?
Zdaj, tukaj bi jaz pa nekaj drugega poudaril še. Ne? Ja. Mi se najprej zaprtje šol je odločitev vlade. Tukaj seveda minister predlaga, vendar vlada je kolektivni organ. Tukaj moramo vedeti. In kolikor jaz vem, ta vlada zelo veliko komunicira in tukaj niti ni samo to stvar predsednika, niti ni samo stvar ministrice, je stvar celotne vlade, ki sprejme neko odločitev. Druga stvar, ki je tukaj, mi se vedno pogovarjamo o tem, ali so ukrepi zaprtja in odprtja primerni. Ne gremo pa korak, jaz pogrešam v diskusiji korak naprej. Tudi ministrstvo se tukaj ustavilo, ker po mojem mnenju bi mogli sprejeti, recimo, to je dejstvo, da je bila šola zaprta. Ne? Mi bi se mogli pogovarjati, kako lahko zdaj tole ob zaprti šoli in pouko nadaljavo, ne? Ker eni govorijo, ni pouka. Ne, ni res, pouk je nadaljavo, kako lahko ta del izboljšamo. Ne? Ampak ker se je opozicija in tudi vlada zapletla v pogovore samo o tem, a bomo šole odprli ali zaprli, ne? Ni naredila tega ključnega koraka. Jaz se pa tukaj strinjam z opozorili, ki prihajajo, da so določene ranljive skupine. Nekje, recimo, kjer je več otrok, nima naprimer različnih prostorov. In mi bi se mogli pogovarjati, kako bi te skupine se pravi, na ta vprašanja odgovorili. Jaz mislim, da je bilo možno odgovoriti. Ne? Možno je bilo tudi, recimo, da del otrok gre v šole samo zato, da si prostor izposodi. Ne? In mi teh vprašanj ne naslavljamo. Ne naslavljamo vprašanja pedagogike nadaljavo. Teh vprašanj mi sploh ne odpiramo. Mene moti, da smo se zataknili pri tem, a naj bo šola odprta, ali naj bo zaprta. Ne? Mi bi mogli narediti korak naprej in ta korak naprej mogoče s tem, tudi kot sem že rekel, posodobiti nek pedagoški pristop, ki bi nam tudi v prihodnosti po epidemiji koristil. Ne? Na začetku sem imel pa sam tak občutek, počakajmo, da bo epidemija končala, si potem bo itak boljše, ampak ta epidemija kar noče končati. Ne? Tako da o tem bi se mogli začeti pogovarjati. Ampak a ni ravno ministrica bi morala biti glasnik teh vprašanj znotraj vlade? Ne? To je meni njena kritika, ne samo znotraj vlade. Ne? Jaz celo osebno mislim, da tudi ona mora komunicirati v odnosu do tistih, kjer jim je ministrica, torej šolnikov, more ta sporočila prinašati na vlado in komunicirati v odnosu do vlade. In ne pozabimo, ona je politik. Ona mora tu komunicirati tudi s širšo javnostjo. Ne? In zdaj za tiste prve dve stvari ne vem. Ne? Se pravi, ravnatelji so pohvalili, torej jim verjamem, za znotraj vlade ne vem, ampak navzven ta zadeva pa manjka. Ne? In to zadevo pač minister prijetno, neprijetno, hočeš, nočeš, to je tvoja naloga. Zato si tam, vodiš državo, ne? Zato pa ne more vsak biti minister. Pogovarjali smo se dosti o tem, Bernard, da jo podpira predsednik vlade ali pa ne, kakorkoli že vzamemo, ampak kaj pa njen strankarski šef, pač minister za gospodarstvo, tudi podpredsednik vlade Zdravko Počivalšek, imaš ti občutek, da on stoji za njo, ker vemo, on na svojem področju je zelo prodoren pri tem, ne, da nekako brani interese svojega resorja, kar zadeva epidemijo, se ti zdi, da tudi za ministrico stoji? Nimam pretiranega občutka, da se zelo poteguje za njo in da se on sploh ukvarja z njenimi problemi. Zdravko Počivalšek ima neko svojo agendo, ki jo odlično uresničuje. Kot si sam rekel, je zelo prodoren, ampak zanima ga zelo omejeno področje nekega turističnega državnega holdinga, Sovhoza, ki je meni nepojmljiv. V letu 2021. Iz učbenikov izgleda. Res čistega, trdega socializma, ampak očitno je neko zelo konstruktivno sodelovanje s predsednikom vlade vzpostavil, medtem ko je pa gospa nekoliko ostala na suhem, kar se po mojem tiče njene podpore. Če bi imela sama zelo generirala neke ideje, bi pričakoval seveda tudi znotraj strankarsko in zlasti njenega strankarskega šefa, ampak kot rečeno, nisem jaz nek dober poznavalec razmer v SMC-ju, kakšne so tam relacije med posameznimi političnimi akterji. Jaz sem tam občutek, da Zdravko Počivalšek vodi svojo politiko, osebno agendo, da mu to predsednik vlade zaradi tega, ker se zaveda, da je Zdravko Počivalšek kingmaker ali grobar te koalicije, v bistvu omogoča tako rekoč vse, medtem ko njegovi ministri, gospa Kozlovič, gospa Kustec, so pa in ob odsotnosti neke notranje energije, nekih idej,
je pač to ohranjanje statusa quo. Zdaj, doskrat pozabimo, Peter, pri izobraževanju poznanosti, da je to tudi resor za šport, pa da še mi trije ne ponovimo te napake. Kaj je pa recimo športom? Zdaj, nekako, če gledamo pač proti korona pakete za šport, ga ni bilo, so bili ukrepi, ki posegajo tudi na področju športa, ampak veliko ne. Večina ljudi je pač nezadovoljna, posebej teh, ki delajo v športu. Kakšna je pač relacija politika do športa? Kaj pa recimo na področju športa in ministrica Kustečeva? Kako jo lahko tukaj recimo ocenimo? Peter. Ja, zdaj tukaj vem, da so različne zveze poskušale z njo govoriti, ampak potem je bila težava, da če si bi nekaj spomnil, potem bi vsi hoteli. Tako da tukaj jaz mislim, da šport je tukaj spet malo spregledan, če govorimo o športu. Ko govorimo pa o šolstvu, pa mislim, da tukaj bi pa, kot sem rekel, tukaj bi lahko naslovili več stvari. Naprimer, kar opažam jaz tudi kot oče, imajo v šolah praktikum in tam morajo narediti nek kolač. Zakaj recimo jih učitelji ne spodbujajo k temu, da skuhajo kosilo? A veste, mi bi lahko to izkoristili zato, da otroke naučimo samostojnosti. Vsi samo jamrajo, da so otroci izgubili gibalne sposobnosti. Zakaj ne spodbujajo k temu, da otroci skupaj s starši hodijo na sprehode? Dvojno, trojno delo bojo naredili. Najprej otroci ne bojo izgubljali gibalne sposobnosti, drugič tudi starši bodo pridobivali gibalno sposobnost, jaz mislim, da marsikomu bi to koristilo, in tretjič krepili bodo vezi otrok-starš. In to je tista inovativnost, ki jo jaz pogrešam v COVID krizi, ker jaz vedno pravim, kriza ni, da daš ti glavo v pesek in čakaš kot noj, da mine. Poglej, kje je tvoja priložnost, tukaj je odlična priložnost. In te stvari bi mogli mi začeti naslavljati. In teh stvari ne naslavlja trenutna ministrica in tukaj gre meni njej očitek. Če pogledamo, Bernard, recimo pač ta vrhunski šport ali pa recimo organiziran šport otrok. V sosednji Avstriji vemo, tako kot šole so tudi organiziran šport otrok, so nazadnje pač zapirali oziroma pač prepovedovali. Kako smo mi s tem tukaj? Pa kakšna se ti zdi tukaj pač pozicija ministrice? A je mogoče pri tem oviralo tudi tisti nesrečen zaplet takrat s tisto prireditvijo Olimpijskega komiteja Slovenije? Vemo, to je nekako na začetku kar definiralo pač to njeno ministrovanje. Verjetno tudi, ampak jaz mislim, da gre tu vendarle za kolektivno odgovornost vlade, da to področje pač vlada kot kolektivni organ odločanja nosi odgovornost in tu se mi zdi, da bi ona tam skakala na vladi zdaj in neke partikularne rešitve za posamezne športne zveze iskala. Mislim, da bi to debato bilo treba širše upraviti na ravni tega, kako se vlada spopada z epidemijo in znotraj tega potem tudi šport, ampak kot rečeno, mislim, da ni največji problem trenutno ministrstva za šolstvo športni problemi, ker kljub pomembnosti tega področja, mislim, da so tako strukturno stvari zavožene, kar se tiče SVIZ-a, kar se tiče visokega šolstva, neustreznih struktur in nasplošno debate o visokem šolstvu, ne samo visokem šolstvu, ampak o celotnem šolskem sistemu, se pravi ta prevladujoč egalitarizem, v bistvu zanikanje da ne bomo spodbujali odličnosti, spodbujali najboljših, ampak v bistvu gre za tekmovanje navzdol, neka socialistična uravnilenka. To bi bilo potrebno razpravo opraviti in jaz mislim, da je interpelacija bi bila lahko stvar, da bi se začeli naslavljati prave probleme v slovenskem šolskem sistemu in kot je Peter to posrečeno na začetku ugotovil, je epidemija samo razkrila vse težave, ki ta sistem tarejo. Bomo videli, kakšna bo debata ob interpelaciji. Današnjo debato pa smo mi trije žal zaključili. Dr. Peter Gregorčič, magister Bernard Bršič, najlepša hvala za vajine komentarje. Gledalke, gledalci, to je bil daleč od živčnega zloma, že 530. faktor na TV3. Jutri bomo za vas komentirali, kako se soočiti s psihičnimi posledicami epidemije. In pa seveda ne pozabite, ni vseeno, kdo kaj reče.